Velika uharica me je vedno zanimala zaradi njene redkosti. Ne zato, ker je največja med sovami, ampak ker je ogrožena in ker sem se spraševal, kako bi ji pomagal. Ima močno karizmo in zaradi tega zaveznike. Tamle še počakamo, da se vsi zberemo. Zgodaj spomladi začnejo samci zelo intenzivno označevati teritorij. To je najboljše obdobje za popis in vsi varuhi vsako leto komaj čakamo gugalnico. Se pravi, popis gleda tako, da skušamo delati skupine novincev z nekom, ki uharico že pozna. Bistvo uharice je, da jo nikoli ne slišite tako kot doma na posnetku, ampak zmrn tišje. Tudi če jo gledate blizu, vas preseneti, koliko je tiha. Mi imamo pravilo, da moraš uharico potrditi 3-krat ali več. Par gnezdišč je boljših in te skupine delamo ponavadi malo večje. Ker je vse namen, da novinci slišite uharico, da lahko v naslednjih letih računamo, da boste šli še kdaj popisovati. Večina uharic gnezdi v skalovju. Ne spleta gnezda, potrebuje pa suho polico s primerno vsebino, ponavadi s peskom, kjer naredi majhno jamico. V bližini gnezda potrebuje odprte lovne površine, odprto kulturno krajino brez gozda, kjer lovi spreže. Hrani se s plenom, ki ga je v okolju največ, oziroma je najbolj dostopen. Tako pleni manjše ptice in sesalce, najraje v velikosti ježa. Zelo fino je, no, da imajo lokalci radi to žival, ker oni jo lahko najbolj ščitijo. Zato se tudi trudimo v bistvu vrsto čim bolj približati tudi, bi rekel, mladim. Na gugalnici smo imeli ogromno klele šol in je prav fino izpadlo, no. Gugo in tak, bi rekel, zaščitnik in zavetnik prebivalcev Kraškega roba. Največkrat tle poslušam Gugota. Gigija Gugota, ker je tle gor, je stena. Ja, vidim. Potem prileti tle gor spet na eno steno in pol čez, tam na Tinjan, ga vidiš, leti tiho, sploh se ga ne sliši. S telemetričnim spremljanjem 12 osebkov sem se v zadnjem letu in pol naučil več kot prej v 20 letih proučevanja. Tole je nosil 2 leti, Tale je zbral 20.000 točk. Zelo priden, zelo priden. V zadnjem času smo ugotovili, da predstavljajo električni vodi največjo grožnjo tej vrsti. Elektrika nima opozoril. Problem nastane, ker iz stebri predstavljajo najboljše lovne preže, kar je zanjo pogosto usodno. Ker je velika, hitro pride do stika, ker pa je samotar, se ne more učiti na napakah drugih. Če analiziramo točke telemetrije, vidimo, da se useda prav na vsak steber v lovišču. Takoj postane jasno, zakaj je tako velika smrtnost. Z Elektro Primorsko smo v sklopu projekta izolirali preko 1200 električnih stebrov. Očitno se za vrsto obetajo boljši časi. Jaz se s to sovo ukvarjam 25 let, pa do leta 2008 tudi sumu nisem, da je lahko elektrika tudi problem. Ja. Potem se je pa po celi Evropi kar naenkrat začel to raziskovati in se je izkazalo, da je to en večjih problemov za to vrsto. Ob načrtovanju in izgradnji novih objektov se distributerji trudimo, da bi bili naši objekti čim prijaznejši pticam. V prihodnje se obeta izgradnja podzemnih kablovodov. S tem bomo nekako nadomestili nadzemno omrežje in dolgoročno prešli v podzemno, s tem pa tudi pticam prijaznejše omrežje. Velika uharica je zelo plaha vrsta. Zelo pomembno je, da med gnezdenjem ne vznemirjamo, saj mora samica kar 3 mesece aktivno braniti jajca in mladiče pred plenilci. Mirna območja, kot je desni del Osapske stene in nova območja v parku Škocjanske jame, dokazujejo, da lahko uspešno gnezdi tudi v bolj obljudenih krajih.
Tako plezalci kot uharica radi uporabljajo iste stene, zato je v preteklosti pogosto prihajalo do konfliktov, ker je ponavadi uharica potegnila kratko in se odselila iz stene. Danes pa je ozaveščenost precej večja. Plezalci se zavedamo, da smo tudi eni od obiskovalcev narave in da si delimo prostor, skalo, tudi s pticami, tako da zavedamo se, da če hočemo uživati v tej naravi, da se moramo kdaj tudi samo omejiti pri kakšnih zadevah, če hočemo naravo še naprej uživati tako, kot je. No, ampak zelo pomembno je to pa predvsem za naše mlajše domačine, da so seznanjeni z tem, kako pomembna je uharica, zakaj je prav, da jo imamo in kako je treba tudi paziti, da jo ohranimo. Moram reči, da so ljudje zelo skrbno vzeli to stvar in sem presenečen, kako skrbijo za svoje območje in za svoje divje živali, ki so na tem območju. Na Džidžija. Uharico bomo lahko obvarovali, če nas bo veliko, in prav vsak lahko postane varuh velike uharice.